Petek, ker bi imel parti, ne? Kaj je te bilo? Ja, kaj ti mene zdaj gledam, še meni ni bilo. Ja, da Jure, ti nam povej, smo čuli, da se je nekaj dogajalo v zgodnjem nastropju. Kaj bo kdo kaj spil? Kaj si sam doma? Ja, starih ni, ne. Te pa mi daj ono pivo od zadnjič, če še veš, kam si ga skril. Imaš srečo, da ga nisem jaz spil. Ja, a kak te lahko stare pire šparaš? Če res na 11.033. Jaz bi tudi eno pivo, pa ni odprtega. Ne, modla, daj se vežem v školje. Joj, pa če še nisem stavo. Ti bi tako vedno koristiš. Sorry, stari, sanj ga pa bom, ne? Hvala. Ja, zapam, ko nisem alkoholika. Ajde, mamas. Opa! Stari, ne, kak si to razmislil, to tam zdaj. Eh, lej se ni problema, pa ure je resno. Uf, flaša resnice, gremo? Samo res, ej, ti bomo lahko zvedli stvari, kaj nas zanimajo. Kaj te te lepo rašam, če si si kupila nove sončne špegle? Jaz sem si jih, takaj moti. O, Tara! Pa ne, no, joj, zakaj sem se strinjala? Ker je bila dobra ideja. No, za tebe, ko si tako sramežljiva, pa to ne. Imam eno dobro vprašanje. Drmaš kaj? Kako je to vprašanje? To se ne sprašuje. Ja, pri flaši resnice, koliko jaz vem, se lahko vse sprašuje. Ja, ne vem, kaj mislite? O, Jure, no. No, te pa na vse ti povej, kaj je bilo to v petek. Kaj se je dogajalo z vami v sobi, ko ste bili ti, Tim, pa še ona punca? Ne vem, no, če si bil pijan, ker nic se nas spomnim. Ja, kaj misliš, da se v tem kaj spomnil? Te bi lahko kar poklicali. Jo, da mene tudi zanima. Ja. Ljudje zataknijo. Ja, prostite. Kdor je fukno. A, Matej, kaj ima kdo kakšno idejo za vprašanje? Jaz pa imam res eno. Ki si bil ti prejšnjo sredo? Prejšnjo sredo? Kaj je bilo prejšnjo sredo? Počitnice so bile. A ja, lej, se tako veš, da sem bil na smučanju. Lažeš, nisi bil na smučanju, ker sem te videla v mestu. Zihar si videla koga druge, ja. Ja, pa mislim, lej... Pa tudi če bi bil, jaz mislim, da... Zakaj te je to sploh briga? Torej, priznaš? Kaj na taj telefon zvoni? Telefon? Ne. Ne, noben me ne kliče. Kaj imaš tu v Tori? Nič ne imam, nič. Daj, pusti, ne. Tara? To je Timo telefon. Kaj vkradel si mu ga? Kaj si normalen, ti? Nisem mu ga vkradel. Matej, kaj se dogaja? Prvo ves nas zvedel, da nisi bil na smučanju, pa nam zanikaš. Potem se najdemo s tvojim telefonom, pa spet nisi bil ti. Zdaj pa sigurno boš spet zanikal, ko ti mu rekel, da se zadnje čase nekaj čudno obnašaš. Mislim, hvališ se še bolj ko ponavadi, res da nisi mi nekaj skromno, sem vseeno. Bili ste v nekem hotelu, drage, s petimi zvezdicami. Kaj je to, mislim, kaj je s tabo? Zato tudi nisi mogel iti v kino z mano prejšnji teden, ne? Si sedel doma, pa se smilil sam sebi. Kaj zdaj boš pa kar tiho, ali kaj? Ja, sploh si nije več samo nič za meni, glej. Pa že ni več. Daj, čakaj, čakaj! Kam je šla? Ja, pokliči jo se, zdaj imaš iPhone-a. Najprej ukrajiš telefon sošolcu, potem pa še zapraviš šanse pri bodoči punci. Ne morem verjeti. Sem mislila, da te bom dobila pri eni butosti loži, ampak očitno si res zabredel. Čakaj, vse lahko razložim. Eno minuto imaš, da poveš. Po resnici. Vesna je imela prav. Nismo bili na smučanju. Nimamo več denarja, ker je propadlo podjetje od staršev. Selili smo se k babici. Kaj?
Preselili ste se? Pa me je verjetno tudi videla Vesna. Ja, zakaj pa nam nisi nič povedala? Ja, nisem vedel kaj naj. Strah me je bilo, če bi vam povedal resnico, da se ne bi hotel več družiti z mano. Jaz se sebe ful sramujem. In mi je pač, bilo me je strah, da se boste vi tudi mene sramovali. Sram te je bilo. Sram te je bilo tega, da so tvoji starši izgubili podjetje. Veš, česa bi te moglo biti sram? To, da si nam nagal, da si nas tu imel za norca. Pa to, da greš Timu ukrasti iPhona. Mislim, kako ti to prija na misel? To, glej, vrni mu ga, pa se mu praviči. Takoj, ko ga vidim. Zakaj si mu ga sploh vzel? Nisem prenesel. Preprosto nisem prenesel, da nisem več jaz tisti, ko je imel vse. In pač, in potem še prišel Tim za tistim svojim iPhonom. In pač, res sem si želel biti na njegovem mestu. In pač, jaz sem hotel biti tisti, ko bi mu vsi zavidali. To ni noben izgovor. Aha, torej, če bi se, na primer, meni ali pa komu od tvojih drugih prijateljev to zgodilo, torej bi se ti nehal družiti? Seveda bi se, ampak... Mislim, če še sam s sabo nisem mogel biti iskren, kako bom šele iskren z vami in... Nisem si mogel sploh predstavljati, da bi kaj takega lahko bilo resnično. Jaz sem mislil, da so to bile samo slabe sanje, da me tlačila mora. Res si, Gustek. Misliš, da se družimo s tabo samo zato, ker si puni in popularen? Kaj pa te ti govoriš? Jaz sem ga celi čas prenašala samo, ker mi je rihto jegra. Torej, mi odpustite? Ja, mi ti bomo za tima, pa jaz navem. Mogel se mu bom iskreno opravičiti. Verjetno bo zelo jezen na mene. Čuj, veš kaj sem jaz razmišljala? Kaj če bi prišel poleti k nam na vikend? 5 zvezdic sicer ni, samo zabavili bi se še dobro. Ali pa pridemo mi k tvoji babici na šnops pa štrudel. Ja sem se nas už pozajed, da zato, ker si lagal pri flaši resnice, da si zaslužiš eno kazni. Vete kaj? Odložil sem vam bom. Vsi ste vabljeni v kino. Kak? Čeprav nijaš nara.